Za gradnjo trajnostne, močne in odporne družbe moramo imeti možnost odprtega dostopa do znanja in njegove izmenjave. To omogočajo odprti izobraževalni viri. Odprti izobraževalni viri so gradiva za poučevanje, učenje in raziskovanje v kateremkoli mediju, digitalnem ali drugem, in so v javni lasti ali objavljeni pod odprto licenco, ki javnosti dovoljuje brezplačen dostop, uporabo, prilagajanje za različne namene in redistribucijo. Odprta licenca spoštuje pravice intelektualne lastnine imetnika avtorskih pravic. Dovoljenja, ki jih zagotavlja javnosti, so dostop, ponovna uporaba, prilagoditev za različne namene in redistribucija. Odprti izobraževalni viri podpirajo kakovostno izobraževanje, ki je enakopravno, vključujoče, odprto in participativno.